Prišla sta dva kriminalista, vse brez kakršnih koli vabil, brez kakršnih koli odredb za preiskave ali česar podobnega. Vse, kar vemo, je to, da naj bi prišla v zvezi s Facebookom, ko smo jih vprašali, zakaj, kaj pravzaprav počneta, sta rekla, da delata pač tisto, kar dobita na mizo, kar jim šefi naročijo. Sprejela jih je naša glavna tajnica, hotela se pač z njimi pogovoriti, ko smo pa želeli vedeti, zakaj. In kaj bi bila sploh tema pogovora, pa sta enostavno rekla, da ne to vprašamo pač v PR službo policije. To se pravi, da v bistvu ne vemo, zakaj gre. Ne? Torej nista nič pogledala, ne, nič vzela? Ne, ničesar. Zdaj, gleda situacijo taka, kakršna je, pogledajte, nekaj če 60 dni nas loči do volitev, in takile obiski kriminalistov tukaj so zelo zgovorni. Situacija preprosto ni enostavna, iz temeljnega razloga, ker tako se strani policije, kot z nekaterih drugih organov sodstvo, vemo, kaj teče zadeva Patria na sodišču, mi pa vemo, da smo pred volitvami. Vse to ne moremo razumeti nič drugače kot pritisk s strani policije. Veste, priti na obisk pa reči, pa ne povedati, zakaj si prišel na obisk in kaj iščeš, kako iščeš, zakaj iščeš, na kakej pravni osnovi iščeš, je kaj. Vznemirjanje, nič drugega. Predvidevam, da se bojo še vrnili, ne? Ne vem, a se bojo vrnili, ali ne. Torej sta, čeprav razumemo, prišla, rekla dober dan, ja. In potem ste vprašali, zakaj ste tle in sta odgovorila in sta šla. Skratka, povedala sta, da sta tu po nalogu, skratka, da delata tisto, kar sta dobila na mizo, pomeni, da sta neko zadevo dobila na mizo, nista pa želela govoriti z našo glavno tajnico na temo, zaradi katere ste prišla. In to je prav nenavadna zadeva. Ne? Po naših informacijah naj bi šlo za neko zlorabo osebnih podatkov oziroma za vdor v informacije javnega značaja. Veste, karkoli o tem se vam sanja, kaj bi lahko na Facebooku storili narobe? Ne. Težko rečemo. Glejte, to je treba počakati pa videti, ali se bojo ponovno oglasili ali kaj bojo naredili. A so rekli, da gre za uradno spletno stran na Facebooku SDS ali posameznikov, poslancev, članov SDS? Glejte, ničesar od tega niso povedali. Rekli so, da se obrnemo na njihovo PR službo. In kaj je vaš epilog današnjega, pravzaprav sumljivega obiska? Pritisk na stranko je nič drugega. Mi smo tik pred volitvami. A ne? Tako kot se izvaja pritisk tudi v vseh ostalih zadevah. Glejte, tudi sodišče je zelo iz tretjega, ali daj že predstavljeno na 17. zadevo Patria. Kaj to pomeni? A ne? Odsotnost našega predsednika volilne kampanje, nič drugega. Dobro, hvala lepo. Hvala. S kom se pa vam hvala dogovoriti? Ja, mislim, če ne vemo. Ker to je tudi neodgovorno do njih, da pridejo, pa še sami ne znajo razložiti, ne? Ja, povedal sem, kar sem lahko povedal, a ne. Dobro, hvala lepa.